Dobar dan, ali pa je mogoče že celo dober večer, ne vem, nekje vmes smo, kakorkoli, lepo pozdravljeni in dobrodošli na letošnji območni reviji otroških pevskih zborov občin Postojna in Pivka. Danes se nam bo predstavilo 5 zborčkov, 4 otroški in en mladinski, z njimi pa seveda lepo število mladih pevk in pevcev, ki bodo tako skupaj z nami pozdravili pomlad, kajti vemo, ko se po Sloveniji začnejo takšne pevske revije, takrat je pomlad končno tukaj, čeprav v teh dneh resnici na ljubo nekoliko počiva oziroma mogoče celo štrajka, ampak prej ali slej bo tukaj. V imenu organizatorja območne izpostave Javnega sklada za kulturne dejavnosti še posebej pozdravljam strokovnega spremljevalca današnje revije, glasbenega pedagoga in zborovodjo, domačina Mateja Penka, pa seveda tudi vse vas, ki ste prišli danes poslušati naše mlade pevke in pevce. Večinoma ste to starši, none, nonoti, verjetno tudi kakšni učitelji, sosedje, kakorkoli že, vsi ste dobrodošli in jaz sem prepričana, da boste uživali v temle večeru. Vsi vemo, da ima pesem prav posebno moč, lahko nam, če pojemo ali pa tudi, če samo poslušamo, olajša dušo, kadar smo žalostni ali pa nas spravi v dobro voljo. Če smo veseli, pa radi tudi sami prav iz srca zapojemo. Petje pa je, zagotovo ste to tudi že slišali, dobro za stimulacijo možganov, za več samozavesti, za boljše dihanje, pa tudi za dobro splošno zdravje. Prav otroci, ki veliko pojejo, naj bi precej manj zbolevali, kar je tudi seveda dobrodošlo. Sami pozitivni učinki torej, najboljše, da začnemo kar peti, z nami je že otroški pevski zbor osnovne šole Prestranek z zborovodjem Simonom Novakom, so že z nami seveda na odru in seveda vas zanima, kaj bodo zapeli. Prvi dve bosta iz živalskega sveta, Koza Meka Janeza Bitenca in pa ljudska pesem o zaljubljenem Čuku, Čuk se je oženil, vsi jo seveda poznamo, v priredbi Teje Merhar. Za konec pa še ob zaključku ženskega meseca marca, pesem za mamo Mirana Rustje in Neže Maurer. Pa prav bi bilo, da še enkrat z aplauzom pozdravite otroški pevski zbor. Mlade prestranške pevce pa bo na klavirju spremljala Angelina Nanut Kalič. Hey, oh, yeah.
tako let smo prebili, no zdaj pa izpred stranka ne bomo šli prav daleč, v Postojno, na vrsti je otroški pevski zbor osnovne šole Antona Globočnika Postojna. Prvo pesmico, ki nam jo bodo predstavili, vsi poznamo, prav tako, to bo naša ljudska iz Trsta, Barčica po morju plava, tokrat v priredbi Aljoše Tavčarja. Potem bomo slišali, kako v Afriki uspavajo svoje otročke. Maksimilijan Feguš je priredil južnoafriško, pravzaprav zulujsko uspavanko Tula Tu. Tretja pesem pa bo pela o zakladu, ki nima nobene zveze z denarjem, o prijateljih. Na glasbo Dominika Krta je besedilo napisala Zvezdana Majhen. Otroški pevski zbor osnovne šole Antona Globočnika Postojna vodi Barbara Dolgan, na klavirju pa bo pevke spremljala in pevce Tajda Dolgan. Bačica po morju
Tako, zdaj pa se bomo preselili v Pivško občino. Na oder namreč prihaja otroški pevski zbor osnovne šole Košana z zborovodkinjo Katjo Smrdel Zafret. In seveda tudi v Košani imajo radi živali. No, oni nam bodo odpeli najprej pesem o goski neži, pravzaprav Ferija Lanščka v priredbi Milana Ostojiča in Petre Jerič. In kot tretjo še skladbo o muci, ki igra na klavir, Igorja Podpečana in Vere Šolinc. Vmes pa bomo še malo odplavali v sanski svet o pesmi Sanjaj lepe sanje, ki sta jo napisala Tomaž in Jana Zorko. Na klavirju bo otroke spremljala Angelina Nanut Kalič. Ti smo gospod še na to.
No, pred zadnji nam bodo zapeli naši gostitelji, otroški pevski zbor osnovne šole Pivka, ki ga vodi Damjana Morel. Tokrat bomo spoznali še dve drugi živalski vrsti, bolhe in leva. Avtorja prve skladbe sta Egi Gašpršič in Anja Štefan, pesem o kralju živali pa je napisal Dušan Radović, uglasbil pa Lojze Krančan. Besedilo je v slovenščino prevedel Ivan Minati. Slišali pa bomo kot drugo tudi skladbo, ki jo je Katja Gruber posvetila mamici. Klavirska spremljava, tudi tokrat Angelina Nanut Kalič. Thank you.
Kar veliko jih je, ne? No, to bo zadnji nastop na današnji nocojšnji reviji. To so ta največji, tudi zbor je največji, oziroma najstarejši, bomo rekli, mladinski pevski zbor osnovne šole Antona Globočnika Postojna in njihova zborovodkinja Barbara Dolgan. Tokrat bo v ospredju sanski svet. O njem bomo namreč poslušali v skladbah Sanje naj te vodijo Ambroža Čopija in Dream a Dream oziroma Sanjam sen Eda Robertsona in Jožeta Humerja. Prva, ki jo bodo zapeli, pa bo belokranjska ljudska Zlata jabuka v priredbi Matije Tomca. Na klavirju Tajda Dolgan. Thank you.
Tako so nam s pesmijo polepšali današnji večer, ne, pevke in pevci, ki jim seveda še enkrat čestitamo vsi skupaj. Lahko jim tudi še enkrat zaploskamo, pa seveda tudi zborovodkinjam. Ja, hvala lepa v imenu zborovodkin in seveda tudi enega zborovodje. Še enkrat naj povem, da je revijo strokovno spremljal Matej Penko, ki bo zborovodjem tudi zagotovo dal kakšne uporabne in koristne usmeritve za naprej. Hvala lepa, gospod Penko, za sodelovanje. Zahvaljujemo pa se tudi občinama Pivka in Postojna za finančno pomoč pri izvedbi revije, pa seveda osnovni šoli Pivka za vsakoletno gostoljubje v njihovih prostorih. In seveda še enkrat pevkam in pevcem, še veliko ustvarjalnosti in veselja v petju jim želimo vsi skupaj. Hvala pa seveda tudi vsem, ki ste danes prišli poslušati. Srečno!